postavitvijo nove ograde bodo grobovi na celjskem pokopališču varnejši pred crnami. V Žalcu zaključili drugo sezono fontane Zeleno-zlato. Rokometaši Celja pivovarne Laško iz Flensburga brez točk. Košarkarice Cinkarne Celje v Zagrebu boljše od hrvaških prvakin. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Mestna občina Celje je na celjskem pokopališču uredila kemično ograjo, ki naj bi srnam preprečila dostop do pokopališča tudi na delu, kjer ni postavljene fizične ograje. Za takšno rešitev so se odločili po posvetu s strokovnjaki in na podlagi številnih pritožb najemnikov grobov. Srne so namreč pogosto z grobov pojedle cvetje in za seboj puščale iztrebke. Na takšne prizore so nemalokrat naleteli svojci pokojnih. Zdaj naj se to ne bi več dogajalo, saj bodo na strani pokopališča, ki nima ograje, srne poskušali odgnati z zanje neprijetnim vonjem. Stopili smo v kontakt z lovsko družino Grmada in z namenom, da najdemo najboljšo, najprimernejšo rešitev. Pokopališče, mestno pokopališče v Celju je nelovno območje, zato lovci na tem območju nimajo pristojnosti divjad preganjati. Razmišljali smo tudi o tem, da bi postavili krmilnice za srne, vendar so nam lovci ta način oziroma to rešitev odsvetovali. In so nam svetovali, da postavimo kemično ograjo, ki z vonjem odganja srnjad. Če se bo rešitev, ki zdaj pokriva 300 metrov dostopa do pokopališča, izkazala za ustrezno, jo bodo ohranili, sicer bodo iskali druge možnosti. Ker pa na tem območju poteka tudi cesta, postavitev ograje ni smiselna. Spremljamo, kakšni so rezultati, ali srne še prihajajo, ali jih odganja. Vkolikor ta kemična prepreka ne bo delovala, bomo poiskali drugo rešitev. V teh dneh se je na celjskem pokopališču povečalo tudi število kraj z grobov. Na pokopališču so se pojavile tudi kraje, pa ne samo na mestnem pokopališču v Celju, nasploh tudi na drugih pokopališčih. Podjetje Veking, ki izvaja koncesijo, je stopilo v kontakt s policijsko upravo v Celju in so se dogovorili za izvajanje nadzora. Sicer pa na mestni občini Celje za osrednje celjsko pokopališče prihodnje leto načrtujejo še nekaj naložb. Na mestnem pokopališču v Celju v naslednjem letu načrtujemo izgradnjo žarne stene. Pripravlja se tudi projekt ureditve nadstreška pri poslovilnem objektu, prav tako tudi obnova oziroma prenova zgornjega parkirišča. Imamo pa tudi že pripravljen projekt za obnovo spodnjega parkirišča na pokopališču. Ena od vidnejših naložb letošnjega leta je informacijska tabla, na kateri so obiskovalci pokopališča tudi med letošnjimi prvonovembrskimi prazniki lahko poiskali lokacijo groba, ki ga želijo obiskati. 31. oktobra so v Žalcu zaprli fontano Zeleno-zlato. V Žalcu so z izkupičkom letošnje sezone, ki se je začela 31. marca, izjemno zadovoljni. So pa v Žalcu poskrbeli, da se druženje na prostem zaprtjem fontane ne zaključuje, saj so na Šlandrovem trgu odprli drsališče na prostem. Konec oktobra so Žalčani zaprli fontano. Po številu prodanih vrčkov so dosegli svoj cilj, a kot pravi žalski župan, uspešnosti fontane ne ocenjujejo več v številkah. Že dolgo se ne obremenujemo več s številkami. Lepa sezona je bila odlična, veliko priznanj smo dobili, upisali smo se na evropski svetovni turistični zemljevid. Veliko ljudi je sem prišlo, pozitivna energija je bila, Žalec zdaj poznajo širom po svetu. S fontano v Žalcu je še bolj zaživel tudi turizem in ostala ponudba. Tudi multiplicirali smo učinke turizma, gostinska ponudba, z marsičem smo nekaj zaslužili. Zdaj si bomo vzeli predah čez zimo, naredili bomo servis na fontani, še kako stvar izboljšali, delali bomo na prenovi urbane opreme. Upam, da do spomladi nadkrijemo tržnico, da dobimo en lepše dodatni prireditven prostor. Ambasador fontane je bil v tej sezoni Tadej Toš. Ta je fontano zaprl v svojem stilu. Zmeraj, ko sem se prepeljal v Žalec, sem bil prijazno sprejet, to je mesto prijazne energije, prijaznih ljudi. Lepo je priti sem,
Lepo se je tu ustaviti, ljudje, ki se ustavijo na vaši fontani, pa tudi kje druge še kasneje, ampak najbolj jih pritegne to ta trenutek, so zadovoljni, so veseli, so radovedni, so odprti, bi se pogovarjali, želijo vzpostaviti neki kontakt. In ta krog, ne, ta zaprta energija kroga je super za komuniciranje. Če bi se kdaj kdo rad s kom pogovarjal, pa da ga ne pozna, samo prijete sem, postavite se na sredino, pa se bo začelo. Ker nekdo pride poleg pa reče, čuj, ki je ono, pa to nekaj pa se lahko začneš. Fontana Zeleno-Zlato bo imela svojih 6 pip, zaprtih do 1. aprila prihodnjega leta. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so v Ligi prvakov sinoči s 33-28 izgubili na gostovanju pri nemškem Flensburgu. Celjani so v mestu, kjer so leta 2004 osvojili naslov evropskih prvakov, nastopili brez poškodovanih Luke Mitroviča, za katerega je letošnja sezona žal že zaključena, Žige Mlakarja, ki si je na reprezentančni tekmi proti Hrvaški zlomil dlančno kost, ter Boruta Mačkoška, ki še vedno okreva po poškodbi komolca. Pri pivovarjih, ki so na severu Nemčiji pustili zelo dober vtis, sta bila najboljša strelca Branko Vujević z 9 in Gajmar Guč z 8 zadetki. Celjani bodo naslednjo tekmo odigrali v torek 7. novembra, ko bodo v Zlatorogu vseh ligi gostili hrvaškega predstavnika Nekse iz Našic. V Ligi prvakov pa bodo prihodnji konec tedna gostovali pri še enem nemškem predstavniku Kilu. Košarkarice Cinkarne Celje so v 5. krogu mednarodne VABA lige na gostovanju v Zagrebu s 86-59 premagale hrvaškega prvaka Medveščaka. Celjanke s 4 zmagami in porazom ostajajo na vrhu lestvice v skupini B z enakim točkovnim saldom kot beograjski Partizan in bolgarska Montana. Na noč čarovnic so v zagrebški peščenici Celjanke domači Medvedkam po 0-4 dopustile serijo 11 točk, po minuti odmora Damirja Grgiča pa so gostje po hitrem postopku uspeli izenačiti. Ekipi sta bili skupaj do 13. minute, potem pa so se Cinkarnarke uspele odlepiti za 9 točk. Vseeno odpor domači še ni bil zlomljen, saj sta bili ženstvi v 18. minuti znova skupaj. Od srede 3. četrtine je gostujoča prednost začela naraščati, na koncu pa je znašala visokih 27 točk. Končni izid 59-86. Ja, definitivno so pričakovali težko tekmo v Zagrebu, kar se je tudi v prvem polčasu pokazalo, da bo gre za tekmica, ki je znan kot domačinska ekipa. Ima nekaj izkušenih igralk, nekaj mladih perspektivnih igralk, tako da nismo našli svojega ritma, predvsem v obrambi. V prvem polčasu, vendar v drugem polčasu smo strnili svoje vrste, predvsem obrambne in potem v napadu s parimi lahkimi koši tudi prišli na koncu do nepričakovane visoke zmage. Kot najboljša strelka se je pri Celjankah tokrat izkazala kapetanka Larisa Ocvirk, ki je dosegla 21 točk. Mislim, da Larisa v tej sezoni kaže velik napredek, neko zrelost v svoji igri in ona je pravzaprav naša prva violina tako v igri kot v obrambi, kot tudi v napadu. Tako da upam, da bo take igre kazala tudi do samega začetka, do samega konca prvenstva. S tekmo z Medveščakom je bil zaključen tudi prvi krog prvega dela tekmovanja. Celjanke so lahko z dosedanjim izkupičkom zadovoljne. Montana, Partizan, mi in pa Medveščak smo nekako iščemo neko priložnost, da dosežemo čim več zmag v tem prvem delu, da se morda uvrstimo tudi na sam Final Four, tako da sem pričakoval, mislim, da smo mi lahko zadovoljni z izkupičkom zmag in porazov. Poraz v Montani, kjer Američanka čidom ni igrala, smo bili blizu, vendar vseeno mislim, da bo Montana za vse zelo trd oreh na svojem terenu. Mi bomo naredili vse, da dočakamo drugi del v dobri formi in poskušamo presenetiti tudi ekipo Partizana v gosteh. Tekmam v regionalni ligi in državnem prvenstvu, kjer Celjanke nimajo prave konkurence, kmalu sledi premor zaradi reprezentančnih kvalifikacij za evropsko prvenstvo.
Jutri bo delno jasno z merno oblačnostjo, občasno ponekod pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 8, ob morju 10. Najviše dnevne od 11 do 15, na Primorskem do 18 stopinj Celzija. Soboto bo znova zapihal jugozahodni veter, v vzhodni Sloveniji bo delno jasno, drugod pretežno oblačno in ponekod na Primorskem megleno. Nedeljo bo v zahodni Sloveniji pričelo deževati, drugod bo še suho vreme, še bo vetrovno. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, do prihodnič pa lep pozdrav in srečno.